vsem skupaj in dobrodošli na našem praznovanju 20-letnice podjetja Okna in vrata na Gode. Vesel sem, da ste se odzvali v povabilu na naše praznovanje. Tukaj so naši zaposleni, brez katerih podjetje ne bi bilo to, kar je. In ob tej priliki bi se jim rad zahvalil in izrazil priznanje za njihovo zvestobo. In nekateri so z nami že vrsto let. Kažejo zvestobo, pripadnost podjetja. V bistvu so nekateri z nami skoraj od samega začetka. Zato bi jim radi danes podelili priznanje. Najdlje od vseh je v podjetju, ki danes torej praznuje 20 let, naš zaposlen, pravzaprav lahko rečem prijatelj. 19 let je z nami od leta 2001. Posebno priznanje torej danes poklanjamo Danijelu Jovanoviću. Torej sodelavec, lahko rečem prijatelj, Tomo Strle. Primož Piv. Vsi vemo, da imamo tudi krasno, res krasno ekipo monterjev. Vsi! In dva sta z nami že 10 let. Amir Muhić! No, in kot tega vprašal, kaj pa znaš delati vse? Pa znaš, bi znal knaufati, delati. Almir Muhić! Se pravi, velik delež in pa zasluge v tem podjetju ima tudi moja žena Janja. Težko je včasih tako biti, kot sem jaz, ker vidi samo delo. Ona me sred zna ustaviti, pelati daj na dopust in tako naprej. Res hvala ti za vse in še naprej se priporočam. Še eno priznanje imava, ki bi ga rada podelila, temu bo rekla posebno priznanje. Imenujemo ga naš tapriten študent. Atu Janezu bi radi podelili posebno priznanje. Za največjo je število brezplačnih honorarnih ur. Hvala vam, Ata, hvala. Thank you.
letos. Čestitke!